za promocijo varstva okolja upravlja Mednarodni center za samooskrbo Dole. To je posest, ki je velika hektar pa pol in temelji na ekosistemskih storitvah. Znotraj tega je učni poligon, ki je namenjen izobraževanju za samooskrbo, za naravne vire, permakulturo, ekoremediacije, agroekologijo. To so sodobni pristopi, ki so danes potrebni za trajnostni način življenja. Istočasno pa deluje tudi na področju svetovanja, upravljanja, priprave strateških dokumentov in predvsem inovacij. Inovacije so temeljna pot delovanja inštituta iz tega vidika, ker je potrebno imeti več novega znanja, zato da lahko smo kos novim problemom. Po sistemu inovacij delujejo tudi pridelovalni sistemi, kot so komile, pa podpobočne grede, pa kompostne grede, pa grede v škatlah. In seveda visoke grede kot vertikalni sistemi kmetovanja, ki se tudi na območjih z onesnaženo zemljo kažejo kot ena od rešitev pred težkimi kovinami. Zemljanka, hiša v zemlji, je namenjena koriščenju energije zemlje. Danes postaja beseda energija vse bolj pomembna tako iz stroškovnega vidika kot iz vidika trajnosti, torej katero energijo bomo potrebovali. No in v nadaljevanju sta objekta učilnica v naravi in pa rastlinjak, ki omogoča podaljšano življenjsko dobo mnogim rastlinam, tako da tudi že v pozni jeseni, v zimi lahko pridelujemo svojo hrano. Torej, Inštitut za promocijo varstva okolja promovira zdrav, vitalni način življenja in v sodelovanju z naravo, torej narava je tista, v kateri živimo, s katero sodelujemo, ki nam pomaga pri reševanju tako osebnih, družbenih in socialnih problemov. Ko se začnemo ukvarjati z permakulturo, z trajnostnimi sistemi pridelave hrane na podeželju, je nujno upoštevati naravne pogoje. To pomeni od količine sonca do vode in na to moramo nujno videti, kaj sploh hočemo, ali bomo tržili, ali bomo imeli to samo zase. Vsem potencialnim kmetovalcem na naravni način predlagam, da se najprej močno povežete z naravo.